Današnji obisk Prešernove domačije bo prav poseben. Iz glavnega mesta bi se sicer morali odpeljati proti severnem delu Slovenije, vendar bomo tokrat zgolj s prstom sledili zemljevidu in imeli nekakšen virtualni obisk njegove domačije. Vrba je sonet domotožja. V njem je Prešeren razmišljal o sreči, ki bi jo lahko imel v preprostosti svojega doma. Bil bi poročen kmet, a srečen. Pred točo bi njegov dom varoval sveti Mark, ki je zavetnik bližnje cerkvice na sliki. Tako pa ga je želja po znanju speljala stran od doma in mu prinesla nesrečno življenje. V ozadju ves čas lahko slišite kreslinovo izvedbo vrbe. Za vas bo nedvomno zanimivejša kot recitacija. Pa pojdimo na obisk k Prešernovim, oziroma po domače Ribičevim. France Prešeren se je rodil kot tretji otrok ali prvi sin Mini in Šimno Prešernu 3. decembra leta 1800. Takrat je hiša imela slamnato streho in ni imela štibelca, podstrešne spalnice. Oboje je dobila leta 1856 po požaru. V hišo vstopimo po zelo ozkih stopnicah in skozi nizek vhod. Vrata so še iz Prešernovih časov. Na njih lahko občudujete kljuko in ključavnico iz začetka 19. stoletja. Glavni vhod v hišo je bil pravzaprav zadaj. Ta vrata so večja, nad obojimi pa je kamniti portal, ki je značilen za Gorenjsko v teh časih. Tudi majhna okna imajo kamniti okvir, zaščitena so s kovano mrežo. Ko stopimo v vežo, je pred nami črna kuhinja, levo se stopi v hišo, desno pa v klet. V veži je mentrga, miza za mesenje testa. V njej so shranjeni tudi pripomočki za oblikovanje testa. Na steni je sklednik, poleg njega pa solnica. V veži vidimo še nišo za odlaganje škafov z vodo, škafnico. Nad škafnico je svitek, ki so ga ženske uporabljale pri nošenju škafov na glavi. Ko stopimo v hišo, vidimo bohkov kot in dve zidni omarici. Ti dve omarici nakazujeta, da gre za bogato hišo. Na desni je lončena peč, ki so jo pozidali, ko so hišo spremenili v muzej. Za vrati lahko vidite zapeček. To je bil prostor, kjer so spali večji otroci. Nad pečjo je obešalnik za sušenje perila in nekaj stare opreme. V hiši vidimo tudi mlinček, nad vhodom v kamro nihalno uro in zraven kolovrat. Iz hiše stopimo v kamro. V njej sta spala starša na ozki in majhni zakonski posteli, ob njima pa lahko tudi več let najmlajši otrok. V kamri je skrinja in Prešernova zibka. Mimo kašče, ki je sedaj spremenjena v galerijo, pridemo do glavnega vhoda in na dvorišče. Tam je kamniti vodnjak Prešernove hiše. Spomenik Francetu Prešernu v Vrbi so postavili leta 2000 ob pesnikovi 200-letnici rojstva. Obrnjen je tako, da pozdravlja vse tiste, ki prihajajo iz smeri Lesc in Radovljice. Kip je iz leta 1865.